Skratka, ljudje, naši rojaki in rojakinje, tudi če se ne zavedajo povsem te cenzure, s katero smo soočeni, jo pa podzavestno čutijo. In zato se nočejo ukvarjati s politiko in tudi z volitvami. Ne? In nič čudnega ni, da je delež tistih, ki se udeležujejo volitev, vsakimi volitvami manjši. Padajo iz 85,6% leta 1992 na 51,73% leta 2014, ko so bile zadnje državnozborske volitve, in še niže, še slabše, na 42,13% prejšnje leto na predsedniških volitvah. V tem, kdo vodi Republiko Slovenijo, kdo sprejema protiljudsko zakonodajo, odloča manjšina. Manjšina tistih, ki se udeležuje volitev. Tako daleč so nas spravili. Katastrofa. In to zato, ker je večina volivcev in volivk postala neaktivna. Jasno, da so postali neaktivni. Vse so jim to vcepli v glavo. Večina reče, vse pa ne moremo, nimamo koga, za koga glasovati, nimamo koga voliti. Ni res. Za Zjedinjeno Slovenijo imate koga voliti. Tudi vi se lahko pridružite nam, tudi vi ste lahko kandidati in kandidatke. Imamo še vsaj 2 meseca časa, da evidentiramo tiste, ki želite nastopiti na volitvah. Imate možnost, izkoristite to možnost. Zjedinimo se, pridružite se nam. Mi ne delamo tega zase, delamo to za svoje otroke, za vse nas. In potrebujemo podporo čim širših skupin slovenskega ljudstva, slovenskega naroda. Ne smemo več prepuščati odločitev drugim. Običajno tistim, ki so tesno povezani z parlamentarnimi strankami in imajo od njihovega delovanja tudi osebne koristi. To je to, kar je napačno, narobe. Tega ne smemo dovoliti. Zato tisti, ki se ne udeležujete volitev, posledično pomagate izvoliti te, ki jih videvamo že 27 let. Ene niste obraze zamenjajo vmes tudi stranko po potrebi, to ni noben problem. Spremenijo ime, pred volitvami stopijo, grejo v drugo stranko in potem nastopajo kot nova opcija politična. Nehajmo se šaliti, pa nismo neumni. Nehajmo nasedati tem medijskim manipulacijam. Kajti, trend, kateremu smo pričali, nas neizbežno vodi v katastrofo, v propad in žal bom rekel celo v državljansko vojno, ker drugače ne bo šlo. Če se bo to nadaljevalo, tega ne bomo pravi čas zaustavili, se bo zgodilo točno to. Nekateri ljudje bodo izgubili živce, nekateri to komaj čakajo, prišlo bo do prelivanja krvi, tega pa si ne želimo. In na naše, na nas, ljudeh, navadnih, preprostih, delavci, kmeti, izobraženci, skratka vseh strukturah, vseh stanov slovenske družbe je, da to preprečimo. In moramo skupaj stopiti, da to preprečimo. Drugače nam ne bo rešitve. Nas čaka narodno uničenje. To nas čaka, mi smo že v bistvu del tega. Samo večina se še ne zaveda. Se bo pa kmalo zavedla. Zedini in Sloveniji, ko sem povedal, tega ne želimo. Zato bomo nastopili na teh državnozborskih volitvah, ki bodo že čez nekje slabe 4 mesece, lahko pa tudi že prej. In vemo, dobro vemo, da nas bodo veliki in vplivni mediji ponovno cenzurirali, da bomo primerjali s parlamentarnimi strankami spet diskriminirani, tudi s tistimi, ki bodo nastale čez noč, pa so ravno kar nastale. Mi obstajamo že leta 2014, pa smo skozi cenzurirani. Nekateri pa pridejo, danes ustanovijo stranke, pa so v vseh medijih. Vprašajte, zakaj je temu tako. Zato nagovarjamo neposredno vas, ljudi, državljanke in državljane, Slovenke in Slovence. Samo če se bomo vsi skupaj pravočasno prebudili in aktivirali, bomo na volitvah dosegli želeni rezultat. To pa je rezultat v korist ljudi. Mi ne potrebujemo položaja, mi ne potrebujemo nekih poslanskih mandatov. Sploh ni to bistvo. Mi želimo družbo spremeniti, kajti ta družba ni družba, v kateri hočemo in želimo živeti. Potrebujemo preobrat in nujne spremembe te slovenski družbi in v politiki. Zato ste vi, vi ljudje, navadni, preprosti, veliki, majhni, ženske, moški, vsi, ki imate to volilno pravico, vi ste tisti, ki boste odločili letošnje volitve.
lahko boste ostali doma, zamahnili z roko in rekli, ah, to ta politika, to se mene ne tiče, kam vam, jaz me ne zanima. Ne? In kaj boste s tem naredili? To, kar imamo že 27 let, boste s tem podprli, s tem, ko boste ostali doma. Zato, ker ti, ko ima korist, bo pa šli na volitve in spet bojo zmagali, isti bojo zmagali. Popolnoma vseeno, ali se oni imenujo levi, desni, rdeči, beli, rumeni, zeleni, vijolični ali modri. To je nepomembno. Oni skrbijo za svoje koristi. Mi pa, če želimo spremembo, moramo s tem prekiniti. In to je odvisno od vas ljudi, od vas volivcev. Zato ne ostati doma. Moramo množično iti na volitve in vzeti oblast nazaj, jo vrniti ljudem, vzeti te peščici, manipulantov, prevarantov, goljufov, izdajalcev. Ko bomo to naredili, bomo takoj, v roku mesecev, vrnili državo nazaj ljudem. Tudi premoženje, ki je bilo nam vkradeno, ukradeno nam je bilo, razprodano, danes so lastniki neki tajkuni. To premoženje, milijarde, 50 do 75 milijard po tujih, neodvisnih virih, slovenskega premoženja se nahaja v tujini. Pa se mi zavedamo, kaj to je 10 proračunov letnih slovenskih. Mi se pa tu prepiramo za 5 pa 8 milijonov evrov. Zadrubiš, ker to je v smislu države, celotne skupnosti državljanov, je to drubiš. Jaz vem, da je to za vsega posameznika ogromen denar. Ampak to je v resnici ravno toliko, ko je za posameznika ena kavica v neki gostilni. To je to.